Zakaj je Facebook tako popularen? Vsi smo želeli v svojem življenju, če gledam čist iz čevla običajnega uporabnika, biti znani, upoštevani, slišani, opaženi. Do sedaj običajno smo imeli 5 ozkih prijateljev, govorim iz glave, 20 pijanskih prijateljev, 30 sodelavcev in tako naprej. Ne? Ampak zelo smo rabili, da smo povedali svojo misel na okoli. Ne? Ta moment je na Facebooku lahko vsak znana osebnost. Ne? Imate, moja sodelavka iz bivše službe je našla en fluškan izraz za vse tiste, ki pridno nabirajo prijatelje in jim je misija, imam 4000 prijateljev. Petra jim je rekla friend whore. Ne? Dejstvo je, da če niste mogoče v Mercatorju zaposleni na blagajni, vi v življenju niste 4000 ljudi srečali in jim rekli dober dan. Ne? In je nekak, ne vem, 200, 100 prijateljev, kar dost realna cifra, ampak te mora biti res prijatelji, ki reagirajo. Ne? Kaj ti bo 4000 prijateljev, če sploh ne vejo, kdo si.